Valovanka je inovativen knjižni projekt vezave knjig z odvečnim valovitim kartonom, ki je odpadni material pri izdelavi kartonskega pakiranja, izdelave promocijskih izdelkov in številnih drugih produktov današnjega časa. Super, to je material pravi. Gre za ekološki izdelek, vrsta vezave knjig, ki vizualno izgleda kot trda vezava, vendar je lažja, mehkejša. Je kot nalašč za otroške knjige, saj je tudi prijaznejša otroškim rokam. Gre pa v celoti za ročni izdelek, morda vsak kot ni 90 stopinj, vsak res točno na črti, zato pa iz vsakega izdelka veje toplina človeških rok. Pri Kulturnem centru Maribor smo ponosni predvsem na doprinos k ponovni uporabi odpadnih materialov in ekološkemu vidiku valovanke.